Drage obiskovalke in obiskovalci, dobrodošli na današnjem dogodku Knjižnice Brežice. Ker se bliža pomlad oziroma je zaradi mile zime že tu, bomo današnji večer obarvali na temo sadno zelenjavnega vrta. Naš gost je odraščal na kmetiji, sadjarstvom in vrtnarstvom je v stiku že od malih nog in je svoj zeleni vrt imel že pri 10 letih. Na njegova agronomska pota pa ga ni zaneslo le ljubiteljstvo narave, temveč tudi zdravstveni razlogi. Danes doktor agronomije se tako v lastoročno obdelovanje zemlje usmerja tudi zaradi samozdravljenja. Ko je zaključeval srednjo šolo, je trpel za rano na želodcu, ki se jo je pravilno prehrano uspešno pozdravil sam. Po študiju agronomije na biotehniški fakulteti v Ljubljani se je zaposlil v ekološko-turističnem kompleksu Garten Village, pod okriljem občine Bled pa je pričel z oživljanjem blejskih parkov. Svoje znanje in ljubezen do rastlin želi širiti tudi s predavanji, kot je današnje, zato predlagam, da mu prisluhnemo. V Knjižnici Brežice lepo pozdravljam Jana Bizjaka. Ja, hvala lepa. Hvala lepa za tudi lepo predstavitev. Jaz tudi še na začetek, mogoče sam, kar veliko je že Ela povedala. Ja, kakor je že rekla, 6 let nazaj sem zaključil doktorski študij na biotehniški fakulteti. Delal sem doktorat na jabolki, kako na naraven način izboljšati obarvanost jabolk, zato ljudje raje bolj obarvana jabolka delujejo. In potlej sem bil ob koncu študija, zaključku študija, povabljen v ta lep projekt Garden Village na Bledu, kjer so te luksuzni šotori, hiške na drevesih in smo zasadili same uporabne rastline, da si lahko gostje na dopustu naberejo od jagodičevja, jabolk, zelenjave, zelišč in te viške smo potlej tudi dodali v restauracijo in gostje se lahko jedali na zajtrku, na kosilo, na večeri, tako da je bil tak zelo projekt, kjer združeš pridelavo hrane pa turizem, ker Slovenija ima zelo dobro pogoje za to. In v tem času, ne samo na kmetiji, ker sem imel to možnost odraščati na kmetiji, ki jo danes marsikdo nima več, in sem od tam tudi dolgo odnos do zemlje, sem se pa tudi veliko naučil in danes vam bom tekom predavanja nekako zaupal te izkušnje, ki vam bodo, upam, da če bolj prav pošle na vaših vrtovih. Vse te pridelke smo potlej dali v restauracijo. Nekako moja vizija je pridelovanje brez uporabe kakršnihkoli kemičnih pripomočkov, tako da tudi danes bo pogovor tekel v to smer. Se pravi, jaz pri pridelavi ne uporabljam nič, nobenih kemičnih pripomočkov, ampak s pomočjo, če že, s pomočjo naravnih pripravkov. Potlej so me pa povabili tudi občina Bled v sodelovanju in sicer na komunalno podjetje Infrastruktura z namenom, da bi pač pomladili, oživili blejske parke pa uredili okolico Bleda pa občine. In to sem sprejel kot izziv z namenom, da nekako na javnih površinah dam zgled, kako bi mogla biti urejena in zelenice in drevesa, ker sami danes vidite, če greste samo majčkaj po ulicah, marsikje po Sloveniji so drevesa niti približno niso urejena na tak način, kot bi si to zaslužila. Poleg tega pa tudi zasajam, tako da boste videli en tak učni sadovnak, tam prihajam drugače z Lesc, to je okolica Bleda, in tam zasajam učni sadovnjak, kjer ima vas partnerko posajene različne sadne vrste, različne sadne sorte, z namenom, da v praksi na enem poligonu sprobam, kaj res raste, kaj lahko ljudje kupijo in da potem na svoj vrt posadijo in to bojijo brez škropiv. Tako da sem se tudi odločil zasnovati tak sadovnak, ki mislim, da bi ga mogla imeti vsaka regija v Sloveniji, a ne s tem, da bi dejansko potlej tudi ljudem iz prve roke lahko vedeli, kaj saditi na vrtove, da lahko pridelajo sadje oziroma zelenjavo brez uporabe škropiv. Zdaj, tako vod na začetku časa, vsaka neka hiša na podeželju imela en ogromen sadni vrt, okolica je bila zasajena z različnimi sadnimi rastlinami, sence so delale tudi visokodebelne jablane, ne samo neke okrasne rastline. In jaz sem še zelo vesel, ker v naših koncih
je naprimer taka slika še dosti pogosta, da imamo tudi četepke, pa mošnice recimo pred hišo, pa da dela to eno lepo kuliso. To je tudi eden od projektov, ki se jih lotevam oživljanja travniških oziroma visokodebelnih sadovnjakov, ker je to en res lep, lep element naše slovenske krajine in bi ga rad obdržal oziroma tudi za bodoče, da bi se to razširilo. Tako da sodelujem tudi pri tem projektu in glih čez 10 dni bomo v skladu enega projekta zasadili občinski sadovnjak z visokodebelnimi starimi sortami hrušk pa jabol, ker to so bili medgeneracijski sadovnjaki, ki so povezvali različne generacije, to veste, posadali so recimo vaši dedki in pol so to uživali še njihovi vnuki in to bi jaz nekako tudi rad vrnil zdaj le nazaj. Vsaka hiša je imela in ogromno, tudi ogromno zelenjavni vrt in tam so predelali in zase in za svojo žlahto, pa še za koga dovolj. Medtem, ko danes marsikere moderne hiše, ne vem sicer kako je v vaših koncih, ampak vidim, da se to recimo v mestih je dostkrat tako, pa da se to že tudi nekaj na podeželje sel, da dejansko mladi naredijo hiše, okoli je neka zelenica, če je kaj pa sem posajen kakšen okrasen drevo z vizijo oziroma z razmišljanjem, da se itak nič ne splača oziroma problem je nekako ta sistem, ker je vse tako lahko dostopno, a ne, sploh mladi imajo zelo lahko dostopno vse v trgovinah, ker vi tisti, ki ste malo mladi, ste s pridelavo hrano rastel gor in ste marsikaj mogli predelati, zato nekateri tudi so priživeli. Tako da, po drugi strani sem pa zelo vesel, da se ta miselnost spreminja, da se ljudje vračajo nazaj, da ni važno tok izgled. Vsi veste, tisti gojite rukolo, če samo rukolo pogledamo, a ne, da rukola je rastlina kratkega dne, to pomeni, da uspeva takrat, ki je dan kratek, zgodaj spomlad ali jeseni in takrat je rukola tudi zdrava. Če rukolo gojite sred poletja, jo napadejo volhači in je takole priluknjena kot je tale levo spodaj. In mi smo recimo v Garnu Viliču ponudili na krožnik takole rukolo, ki je levo spodaj. In sem bil zelo vesel, da če ljudje obrazložiš, zakaj je to tako, da to spremejo in vizualni manjko ni to ne predvlada na tistim zdravstvenim vidikom, ker veste, da po let lahko, kar se rukole tiče, uspešno gojite samo kakšno divje rukolo. Divje rukolo, tisti, ki imate rade rukolo, če jo hočete uživati tudi po leti, posejte spomladi divje rukolo, divje rukolo poznate, to je ta aromatična rukolo. Tista je na volhača manj občutljiva, bolj odporna, tako da izven sezone pa, če hočete predelovati, postavite takole, je pa res, da tudi ta navadna rukolo predvsem hitro odcveti poletna, tako da je tudi z tega velika navadna rukola. Zdaj na začetku tako vod, tisti nekateri ste, ki imate doma vrtove, že postavljajo, nekateri mogoče, jih tega sem srečal spodično, ki se še odloča, da bojo zasnovali in sadni in zelenjavni vrt in nekako zasnova vrta ali pa sajenje dreves je tako, kar rojstvo otroka. Če gre na začetku kaj hodo na robe, potem to kasneje v življenju zelo težko popravite, zato so ene stvari zelo važne. Ena taka, jaz vedno, ko imam kakšen izziv v življenju ali pa dejansko imam kakšno stvar za rešiti, se ozrem v naravo. Narava nam je rah zgled na vseh področjih v življenju in v naravi izbira je tako, da na enem mestu uspeva rastlina, ki je na tist del najbolj prilagojena. V kakšnih skalah boste najdeli samo borovce, pa kakšne podobne iglovce rasti, tam ne bo nekih drugih občutljivih dreves. Zato izmer je treba vrt za saditev rastlin prilagoditi terenu, ki ga imate. Ne pa, da vi dejansko prilagajate teren rastlinam, ki jih hočete posaditi, ker na dolgi rok rastline ne bojo zdrave, ne bojo dobro uspevane. Vi boste imeli pa en kupenih ene slabe volje, ki jih boste mogli veliko bolj vzdrževati, kot pa če bi to naredili optimalno. Tako da, a ne, res, druga stvar, ki jo morate razmisliti, koliko želite časa posvetiti na vrtu, a ne, a je to ura na teden, a je to več ur na teden in temu primerno tudi vrt oblikovati. Ker vrt mora biti veselje, razbremenitev, ne pa stres. Ne, da ste pol obremenjeni, uf, še to moram narediti, to moram narediti, to moram narediti, ker rastline so temu namenjo, no, predvsem da nas proščajo. Zdaj druga zelo pomembna stvar je kakšno prst imate, prst ni važen samo,
tako imate delež peska, gline, melja. Ni važna samo struktura in tekstura prsti, važna je predvsem živost prsti. Živost prsti pomeni, koliko je v prsti življenja, čisto enostavno. In za to, da je življenje v prsti, je zelo pomemben, da puščate v prsti tudi določene, določeno hrano, določene organske ostanke. Jaz preveč pogrešam pri ljudeh, da vse zvrta od stran. Že jesen odstranijo vse stran, prištihajo, naredijo praho in dejansko nimajo živali, mikroorganizmi, deževniki in drugi na tisoče mikroorganizmov, nimajo hrane po zim, biti aktivni oziroma kaj pač se prehranjevati, ker veste, da deževniki, če pustite listje na površini zemlje, kakšno slamo, kakšne ostanke, od spodaj, ko spomlad odgrnete, to je polno deževnikov, ker to je deževnikom hrana. In tudi ta vsa organska masa je za zemljo zelo pomembna, ker je vir dušika, organsko vezan dušik in noter, ki ga rastlina lahko počas črpa. In druga stvar je hrana za mikroorganizme in zelo dobro drži vodo. Organska masa, vsebnost organske mase, delež organske mase je pomemben ne samo za zračnost prsti, ampak tudi za zadrževanje vode v tleh. Tako da, če vi odstranjujete vse stran, vse rastlinske dele morate pa vnašati ali kompost, ali nek hlevski gnoj, ali neko organsko maso. Tako da, to je zelo pomembno, da tega ne zanemarite, ker drugače bojo živali, lačna rastlina življenjsko revna in zemlja življenjsko revna in rastline ne bojo tako dobro spremljeno. Še bolj stvar kočljiva pri sadnem vrtu, zato ker sadni vrt je zmeraj dolgoročen projekt. Zelenjaven vrt, če vi vidite, da z vašo zemljo nekaj ni v redu, jo vi lahko popravite, pa že lahko čez par mesecev sadite na nov vrtnine. Pri sadnem vrtu je pa tako, da če zemlja ni v redu, oziroma če niso bile rastline posajene na pravi razdalji, če niso bile na prave podlage izbrane, da potem imate cel življenje težave z vzdrževanjem teh rastlin. V prvi vrsti z rezijo sadnih dreves, o katerem bom tudi kasneje malo več spregovoril. Druga stvar je pa odpornost. Če vi od začetka izberete slabo odporne sorte oziroma neodporne sorte, kot je prijavljen naprimer Zlati delišes, boste predelovali dejansko samo kakšen les, jabolk pa bolj malo, če seveda ne boste uporabljali fitofarmacijskih sredstv, kar imaš namen. Tako da, v osnovi, še ena stvar, ki je zelo pomembna, sadni vrt morate zasnovati čim bolj pestro. To pomeni, da imate zasajene čim bolj različne sadne vrste, čim bolj tudi različne sorte med tistimi odpornimi. To pa zato, ker če pride pozeba, veste, ki so prišli, pa so pozebali pečkarji, recimo jablane, hruške pa marelce, ste vseeno obrali jagodičeve, če ste imeli jagodičeve nasajene. Tako da, tudi fajn je, da imate vsakem letnem času nekaj na voljo, oziroma, da viške predelate in potlej uživate marmelade po zimi. Tako da, to so nekako najpomembnejše stvari. Zdaj, kaj je podlaga? Eni to bolj obladate, drugi moment. Podlaga je koreninski sistem in bujnost podlage določa bujnost rasti drevesa v 70%, nekako 30% je poje sorta. In če vi zberete bujno podlago, boste mogli imeti drevo z večjim volumnom, z večjim obsegom. Se pravi, ne morete vi eno generativno podlago, se pravi, ene sorte cepljene na sejanec, generativna pomeni iz semena. Za taka drevesa so značilne, za take koreninske sisteme so značila tako imenjena srčna korenina, jo vidite. Srčna je tata glavna, ki gre dol, veste, če se vam orh sam zaseje, če se vam jabolk divjak sam zaseje, če ga skopljete. Vsa drevesa, ki se v gozdu naravno sejejo, imajo srčno korenino. In ta srčna korenina gre zelo, zelo, zelo globoko. In taka drevesa razvijajo ogromne, krošne in imajo mnogo prednosti, nimajo težav s primanjkljajem vode, s primanjkljajem hranil. Imajo pa slabosti, da jih je teži obdelovati, teži obirati, teži rezati in tako naprej, z tega vidika, ker so pač više. Vegetativne so pa šipkejše podlage, ki so pa razložene ne s semenom, ampak vegetativno. In take so pa pač določajo manjši obseg drevesa, manjši volumen drevesa in so bolj primerne za, če hočete imeti niže drevesa, če jih hočete večinoma v detalj obirati ali pa z mini lojtro. Imajo pa slabosti, da
včasih rabijo vodo, če je sušno, včasih rabijo dodatna hranila, če so bodo revna tla, rabijo cel življenje, oporo in tako naprej. Tako da te stvari sem vam, a vidite, od spode imate tega majhnega človekca in to vam nekako pove, koliko bo drevo na posamezni podlagi zraslo v višino. To so podlage za jablano, najbolj poznane so M9, MM106 pa MM111, zdaj nadomestek za MM106 je M7. Zato ker MM106 na težkih ilovnatih tleh pogosto napade rak korenjenega vratu. Zato če imate doma težka ilovnata tla, izberite raj podlago MM7. Kako vi to podlago izberete? Vi pridete v drevesnico in vidite, od spodaj piše podlaga, to pa to, sorta, to pa to. Naprimer piše Jonagold na podlagi ali M9, MM106 ali MM111. In če te stvari vi veste, veste, koliko bo drevo zraslo, ker zdaj, če greste do domačega drevesničarja, potlej vam on že lahko dodatno razloži. Če pa to vi kupite nekje v trgovini, ali pa v Merkurju, ali pa kakorkoli kje, potem pa tih podatkov nimate in v startu imate lahko težave. Tako da to vam res polagam na srce, kupujte pri slovenskih drevesničarjih. Prvič zato, ker spodbujete po slovensko pridelavo, drugič pa zato, ker boste dobili bolj kvalitetne sadike, ker veste, da so tam zrasle, a ne, in da so bile minimalno pač predstavljene. A vidite, to je en zelo lep primer. Lejte, jablana sorta Minerva, cepljena na M9 podlago, vidite, jo lahko berete skoraj stalen, to je končna višina drevesa, leva slika. Ali pa en kosmač, kosmač gotovo poznate, stara sorta jabolk, najboljša sorta za štrudel, nekje v srednji vasi, v Bohinju, kaj višji, kakor pa topla. In to je vse odvisen od podlage drevesa. Če bi ta kosmač cepil na M9 podlago, bi bil malenkost višji, kot ta drevo tlede. Tako da, to morate zelo. A vidite, to je pa pogosta slika na slovenskih vrtovih. Ker ljudje izberejo napačno podlago in drevesa hočejo držati nizko. Vi ne morete sejanca držati na višini 4 metrov. To ne gre, ker ima drevo genetsko zasnovo, da bo zrasel 7-8 metrov. 4 metre bi ga lahko držali, če bi začeli prve veje zelo nizko in bi ga širok spela. Razumete, ker drevo je kukar človek. Najprej gre v višino, pa gre pa v širino. Ampak nekaj mora iti. Če drevo nima prostor, da gre v višino, bo šel v širino. In to je recimo taka tipična slika. In primerne podlage za primerne sadivne razdalje. Če imate vi recimo šibke podlage, lahko drevesa date 3x4 metra na razen, 2x3 ali pa 3x4. Če imate srednje bujne podlage, date tam nekako 5x5 ali pa 5x6 metrov. Če imate pa sejance, divjake, pač cepljene na divjake oziroma na sejance zgojeni semena, morate pa podlage dati vsaj ne 8 metrov na razen, če imate pa na lesnike ali pa divje češnje cepljene, pa tudi 12 in več metrov na razen. Jaz zmeraj pravim, če imate dosti prostora, dejte kakšen meter več sadivne razdalje, ker boste pridelovali brez škropiv, vsaka rastlina, tako kot mi, potrebuje svoj življenjski prostor in če ima mehen prostora več, bojo bolj zračna, manj bo glivičnih bolezni in tako naprej. Lažje boste obirali, lažje boste posili, tako da jaz zmeraj rečem, raj kakšen meter več, kakor pa kakšen meter manj. Evo, to so nekako pojet le je zelo pomembno, da izberemo primerne sorte, tolerantne sorte, ker praktično čisto odpornih sort ni. Tolerantna pomeni, da bolezni pa škodljivci vse napadejo rastlino, ampak ima rastlina mehanizme, ki jih je razvila skozi evolucijo, da se lahko pred bolezni pa škodljivcem brani. Pri vrtninah so to naše domačene sorte, od ptujske rdeče čebule, majzga srebrnaka, ljubljanske ledenke, ljubljanske motovilce, rumenke, ljubljanske korene in tako naprej. Pri jablanah so zdaj to na škalu podporne sorte, od to pa vsi poznate, gotovo, ki je ekološka sorta, jabolk najbolj znana, zdaj so pa že križanci to pa za zlagodne lišesa, pa kakšne druge sorte, ekolet, merkur in tako naprej. Tako da to tisti, seveda, kar si doma ne želite škropiti, je osnova, da se posadite na škalu podporne sorte. Kaj sem s to sliko fig hotel pokazati, tudi na Gorenjskem recimo se da zelo dobro gojiti fige in tole je več kot 20 let stara figa,
ki na Gorenjskem raste že več kot 20 let, zelo uspešno, brez kakršnih koli pozeb. Ta slika pa je zato tukaj, če imate vi v bližini, svoje bližini, od soseda ali pa od prijatelja, kakšno dobro sorto, da veste, dajte si jo razmnožiti. Pri figi je to čisto enostavno, vzamete potaknjenc, ker figa ni cepljena. Figa ni cepljena in vi lahko vzamete potaknjenc, pa si ga posadite doma, pa bo naredil korenine, pa vzgojite novo rastlino, ki bo čisto enaka materinski. Če pa imate druge sadne rastline, ali jablane, hruške, češnje, vzamete cepič. Cepič in precepite nek drevo, ki je občutljiv, oziroma pridobite odporno sorto, pa lahko tudi jo del precepite na to vašo super sorto. Tako da res, včasih morate vedeti, da je to eno glavnih načinov ohranjanja in razmnoževanja dobrih sadnih vrst. Enemu dobro sorto, sosed je vzel cepič in je to precepil in je hrana. Tako da ta figa je, je dve let nazaj prvič dvakrat obrodila, celo na Gorenjskem, tako da gospa, ki jo ima neverjetno veliko fig pridela. Primerna lega, to sliko sem zato dal gor, ker tudi vi veste, koliko je ena primerna lega pomembna za vas in isto rastlina. Če se rastlina v enem okolju dobro ne počuti, da ji ne ustrezajo tla, da ji ne ustreza lega, kar se tiče sonca, sence, tam ne bo zdrava. To je čist enostavna matematika. Tako da senčnate rastline v senco, sončnate na sonce. Tiste, ki imajo radi bolj peščena tla, peščena, ilovnata, umilovnata in tako naprej. Marelco nekam pod zatišje, pod hišo na jugovzhodno stran, oreh na severno stran sadovnjaka oziroma tam, kjer imate ogromen prostora, ne pa da odspod, pol rasajo jablane pa še kakšne druge sadne vrste, ker oreh izločajo glon, to veste, pod orehen še trava dobro ne uspeva večinoma, zaradi tega juglona, ki je v listih prisotna. Tako da, lega je zelo važna, no in jaz, ne boste verjeli velikrat, rešujem stvari na ta način, da če vidim, da je narastlina na eno območju bolna, jaz jo, če se še da, izkopljam pa presadim drgam v tla, ki mislim, da je bolj ustrezna in ne morate verjeti, da se velikrat, kakor človek, ko zamenja okolje, se tudi rastlina pozdravi, brez uporabe kakšne kemije. Enkrat probajte, če imate doma kakšno tako rastlino, da jo lahko presadite. Zdaj pa vrtnina, ki je pomembna tudi kolobar, vsi tisti, ki veste, kapusnice predelujete, veste, da so to ene najtežjih za pridelavo, ker imate ogromno škodljivcev od brazdatega klonotaja, ki že sadike načne, do kapusove muhe, kapusove hržice, ki vam poje srčke, pa pol se glave ne razvijajo, kapusovega belina, ki vam gosence izlega, pa vam potlej liste, vse poje. Tako da pri nekako kapusnicah je kolobar osnova, je pa res, da imate veliko prednost, če semena razmnožujete sami. Glih danes sem bil, ki sem imel tudi eno predavanje, je bila glih to, ki je ena gospa pravila, da ima že 60 let svoje seme zelja in ona praktično tudi pri kapusnicah, ki je dosti kolobari, pa nima težav škodljivci. Ker veliko nekih škodljivcev pa bolezni si lahko prinesemo že s sadikami, tako da tisti, ki tle predelujete svoja semena, imate to prednost. Je pa res, da pri kapusnicah možda to dve let čakate. Pri solati imate isto leto seme, ja morate pa dve let praktično pustiti to, da vam naredi. Tako da, osnova za kapusnice je kolobar. In to je pa vaš največji na koncu prispevk vaša nega, da stvari delate pravočasno. Tle je treba, naprimer, zalivanje je ena taka stvar, ljudje zalivajo, najboljše zalivati zgodaj zjutraj. Zgodaj zjutraj, zato da potlej, če zalivate po listih, da pride jutranje sonce in vam takoj usuši liste, da niso pogoji za razvoj bolezni. Zjutraj so tudi najnižje temperature, ker najslabše polet zalivati zvečer. Visoke temperature so, zmočite liste, visoka temperatura plus vlaga je idealno za bolezni. In ljudje, a veste, zakaj lahko pri paradižnik, ki ga ta paradižnikova plesa, zakaj recimo največkrat zboli ten sred do konca avgusta? Ne zato, ker je takrat največ neviht, ampak zato, ker se takrat začne že večerna rosa, nočna rosa in so dejansko listi pol
dlje časa mokri, tako da zalivanje zjutraj, zgodaj zjutraj pa zalivati obilno, pa čim manjkrat. A ne, enkrat zalivate, zalijte ene 3-10 litrske kangle na kvadratni meter, pa je to poje za en teden ali pa še več mir. Pri neki odrasli rastlini. Seveda, če posadite na nov rastlini, ne morate zalivati ta prve 14 dni malo več, da se ukoreninjo, ampak kasneje pa čim manjkrat, pa čim bolj obilno. Zato, da rastlina razvije korenin sistem globok, ker vsaka vlaga je dejansko za razvoj bolezni osnova in tako da to upoštevajte. Ja, in pa neko sadno zelenjavno prijateljstvo, jaz temu rečem, ne tako, kakor se mi vi družite raj z enimi ljudmi, se tudi rastline imajo rajš z enimi rastlinami, z drugimi pa se imajo manj rade in te nekako odnose treba upoštevati. Danes vam jih bom nekaj naštel, kjer rastline, zdaj gotovo veliki že poznate, čebula, korenček zaradi korenčkov oziroma čebulne muhe, jaz sem pa še kakšne tekom predavanja. Vi lahko res združite različne rastline na enem majhnem območju. Lejte, to je slika jablana Sirius, odporna na škrlup, na M9 podlagi. Od zadaj imate paradižnik Fantazija na prostem, ki je nekoliko bolj odporen na paradižnikovo plesen. A vidite, kako je polno, kako je zdrav. Desno imate sladki pelin, od spod so pa še, je pa še ena buča, cukina, pa zraven je še kakšen por, pa kakšna pesa in tako naprej, tako da, če date rastlini vsak svoj življenjski prostor, se jih da lahko lepo pokombinirati med sabo, da pokrijejo tla, da ima izhlepevanja in da imate večji manj dela s pletjem, zalivami in tako naprej. To je tudi ena, recimo, taka, evo, odzad jablana na M9 Minerva, od spreje paradižniki, pod paradižniki pa še vse život, bazilike, porov, jagod in tako naprej. Jagode grejo zelo dobro skup z čebulnicami. In s česnem, in s čebulo, in s porom, in s drobnakom. Drobnak je sicer zelišče, ampak vse. Zato, ker recimo por, ali pa čebula, ali pa česen raste pod zemljo, in svojo listno maso nič nekaj dost ne ovira jagod pa rasti. Jaz zmeri tako gledam, da združujem, kak rastline, ki rastejo pod zemljo, tiste, ki malo pokrijejo tla, pa tiste, ki rastejo nad zemljo. Tudi v naravi tako. Vi imate visoka drevesa, imate nižje grmovnice in pa imate podrast, ki pokrijejo tla. In tudi, ki por odpulte ven, ki odpulte čebulo ven, ki odpulte česen ven, razrhljate tla in to še blagodejno deluje pač jagoda. To je ena zanimiva kombinacija aronija, ki je zdaj zelo popularna zaradi zdravstvenih učinkov, pa jagodna meta. Jagodna meta zelo lepo cveti, diši, prva čebele, čebele se itak navadijo kam hoditi in imate pol aronijo zelo dobro oplojeno, pa dodatno izkoriste prostor, tako da to je ena tudi taka zanimiva. Sivka pa jagoda grejo tudi dosti dobro skupaj, seveda na primerni razdalji, ne smete dajati jagode v čisto senco sivke, pa, evo, tle, naprimer, jagode z drobnakom, vidite, zelo, zelo dobro se ujemata. Tole, ki vam odgovor napisal, eden predikat je celo tle v vaši bližini, se veste, poznate, to je za jagodičevje. Če boste nabavljali jagodičevje, ribeze, rubide, maline, ameriške borovnice, jagode, se obrnite na njihovo spletno stran, imajo res dobro kvaliteto vseh teh, bogat izbor sort. Tale jagoda, ki jo vidite na sliki, je Irma, večkrat rodna oziroma mesečna sorta jagode. Ena najboljših sort poleg Mara de Bois, Mara de Bois, ki je sicer manjša, ni tako debela, ampak je tudi aromatična, pa Albion je tudi dobra mesečna sorta jagode. Tisti, ki imate radi mesečne sorte, da si posadite doma eno izmed teh sort. Vse te sorte lahko dobite, ki sem videl, da jih imajo tudi ali pri Sivisu, ali pri Predikatu. Pri Predikatu morate večjo količino sadik naročiti, pri Sivisu pa mislim, da je že 20 sadik lahko naročite samo. Tako da to si pogledajte na internetu, ker jagoda je bila lansko leto na vrhu seznama po ostankih fitofarmacevtskih sredstev, ki so v ZDA delali raziskave, katero sadijo se boje največ teh ostankov. Tako da jagode se res, seveda, če imate kakšnega slovenskega predelovalca, ki dela sonoravno, jih lahko tam vzamete, drugače se jih pa to bolj splača imeti.
goji doma, nikakor pa ne v nekih uvoženih jagod z Čila ali pa skoraj ljudje v izven sezone, ker tiste jagode pa ne da so drage, pa brez okusa, vprašanje je tudi njihova kvaliteta oziroma oporečnost. Evo, to so res lepe jagode, je pa res, da pa jagoda je tako, jagode morate imeti na 2 do 3 leta, jih morate presaditi. Morate jih presaditi nekam drugam, ker zelo enostransko izčrpajo zemljo. In ne, če hočete res, a ne tole recimo 2 let stara sadika, naslednji let sem jaz te jagode pol že presadil nekam drugam, oziroma sem tukaj posadil druge vrtnine, pa sem a ne, jagodem namenil drug prostor. A ne, ker ekološka predelava oziroma sonaravna predelava res vse do osnova je, da jagoda ni sadna rastlina, jagoda je vrtnina. To morate vedeti, ne. Tako da spada pod vrtnine, zato ker bi imel lesenel da dela in rab kolobar za uspešno predelavo. Evo, to je naprimer taka kombinacija od spode, od zgore paprika, levo, desno solata, vmes koromač, spode je divja rukola, tla so pokrita, minimalno na to zdržvana, s pletjem, z zalivanjem in rastline res lepo uspevajo. In če nekako vse te elemente, ki sem vam jih prej naštel za zdrav vrt, upoštevate, potlej dobite res lahko lepe pridelke na svojih vrtovih. To je evo en lep primer dveh sort češenj, ki sta posajeni 8-9 metrov narazen na kolt podlagi. Leva, popolnoma zdrava, ker je dobra sorta, zdrav listje, zdravi plodovi. Desno, občutljiva sorta, občutljiva na luknjičavost, koščičarjev, na pegavost, listo pegavost češnje, na monilijo in na vite. Tako rastlino desno nikoli ne boste mogli pač spraviti gor, da bo zdrava, zato se jaz v takvom primeru vedno odločim samo za eno varianto, da drevo pač odstranim in posadim nekaj odpornejšega, ker morate nekaj vedeti, kaj več v tem nadaljevanju, da tukaj smo ljudje pač precej zrešili na tej poti. Jaz sem se veliko opiral na permakulturo, ker je poleg biodinamike, kombinacija permakulture pa biodinamike je po mojem mnenju najbolj dovršen sistem, ki se ga lahko na vrtu lote. Biodinamiko poznate, upoštevanje tega koledarja po Mariji Tun, s tem, da jaz tukaj upoštevam predvsem znamenja oziroma dneve za posamezno tip rastlin, ne uporabljam pa preparatov, ker zato nimam toliko časa, ker se uporabljam s tako različnimi stvarmi, ker preparati so še nadgradnje oziroma dodana vrednost. Vedeti pa morate, da vsa ta stvar te veli na tem, da vi krepite odpornost rastlin. Vi ne uničujete večinoma škodljivcev, ampak krepite odpornost rastlin in zato je recimo biodinamika lahko tako uspešna. Tako da to vam mora biti tudi v vašem vrtu cilj, da okrepite svoje rastline, da bojo potlej, tako kot veste vi sami pri sebi. Če ste vi, če zdravo jeste, če dosti spite, če ste zadovoljni v okolju, v katerem delujete, boste tudi odporni na marsikatere bolezni oziroma škodljivce, kaj je vidno, s katerimi se srečujemo. Danes imate tudi novodobne pristope k urejanju zelenjavnih vrtov, ki so recimo zelo fajn, ki posnemajo naravo. To poznate, vrt brez prekopavanja, da vi dejansko ne obračate zemlje, ampak dodajate samo tam do 3 do 5 cm komposta. Tukaj lahko edin ta izziv, kje dobiti take količine komposta, ker imamo ponovati velike vrtove in moramo skompostirati veliko stvari, da pokrijemo vse to. In drugače pa to sistem, ki je zelo, zelo sonaraven in vam prehrani tudi kar nekaj dela. Ker če vi dajete kompost brez plevela, dejansko nimate potlej tudi pletja. Ker za pletje je posledica semenskega plevela v zemlji in vsakič, ko obrnete zemljo, date temu semenu svetlobo in vam kali. Zato ljudje, ki imajo okuženo zemljo s plevelem, so v začaranju krogu, plevejo, vsak let pa obračajo zemljo. Ja, in to je nekako ta permadinamika, če združite permakulturo in biodinamiko, dobite permadinamiko in osnova v permakulturi oziroma biodinamiki je opazovanje. Opazovanje se naučimo že kot otroci, pa pa kot odrasli na to, kar malo pozabimo. In da na prav čas opazimo, da iz rastlinem nekaj narobe in jim damo neko podporo in potem rastline
okrevajo. To je naprimer tamle levo gor je aronija, vidite, ta aronija ima primanjkljaj železa, a vidite, mladi vršički so svetlorumeni, listna žila ostane že zelena in to je primanjkljaj železa, želez je najbolj dostopno, dolg dostopen v nekem malo prekislem pH-ju in če je previsok pH tam, ima rastlina težave sprejem železa in to lahko rešite na ta način, da dodate malo šoto. Šoto, kaj kisla ali pa kakšne, še kakšne iglce zraven in se čez en mesec stvar čist izboljša. To poznate, tukaj treba biti samo strikten, takrat kakapo so golin leta, vsake tok časa malo pogledati. Evo, to so ene modre rešitve, ki nam jih narava servira na vsakem koraku. Od tega, da se jagoda razvija z viticami. Hčerinska rastlina zmeraj pride na novo svežo zemljo. A ne? Zato, ker jagoda to recimo izčrpa zemljo. Veste, da pri jablani se zmeraj najprej odpre srvinski kraljevici in dve let nazaj, ki je bila pozeba, so ta prvi cvetovi pozebli, ostali ne, pri nas, naprimer. Tako da res ima narava enkrat mehanizmov. Zdaj, škodljivce bolezni vsi jemljajo kot, kako bi človek rekel, neke vrste zlo, nekaj, proti čemer se moramo boriti. Jaz jih pa vedno jemljam kot nek indikator, da z mojo rastlino, mislim, rastlino, ki je tam, nekaj ni v redu. Da to pomeni, ali rastlina ni zadovoljna z njego, ali je v stresu, lahko je v sušnem stresu, lahko je preveč pregnojena. Uši so velikrat problem preseže dodanega dušika, ki ga ljudje dajo. Uši na vrtnicah so en tak tipičen primer lahko, ker ljudje, da bojo vrtnice bolj cvetele, dodajo ta gnojiv za vrtnice, pa dodajo preveliko količino, pa vrtnice še zraven fejst porežejo in potlej. Uši pridejo zaradi presežka sokov v rastlini, tako da rastline, ki so pregnojene, imajo presežek nekih sokov in škodljivc to. Do teh stvari sem prišel, ko sem delal poskus, da sem recimo sadike v loncih gnojil z različnimi odmerki gnojila oziroma dušika in ena, ki sem dal preveč, je bila totalno ušiva, zraven pa ena, ki nisem dal nič, ni imela pa nobenih uši. Enaka sorta, enaka zemlja, enaka dimenzija lonca in tudi uši se ne selijo iz rastline na rastlino, če nekaj zelo ni v redu. To, kar malo bote pozorili doma, pa boste videli. Tako da, indikator, škodljivc je zmeraj indikator. Tako da lahko jih jemljamo kot nekaj vrsti izziv, ali morate pa nekaj vedeti, zakaj je danes toliko težav s škodljivci pa z boleznimi. Ne samo zato, ker imamo zdaj podnebne spremembe, ker imamo daljše vegetacijske dobe, ker imajo škodljivci pa bolezni krajši razvojni tok. Zaradi tega, ker smo kot množično zdrl naravno selekcijo. Vi morate vedeti, da recimo včasih, ki so predelovali, so zmeraj recimo izbirali najboljša semena, sadike so pač sprobali in so potlej tudi ta najboljša zbrali. Danes se pa dosti krat tako zgodi, da se že v tem procesu uporablja marsikaj kemija in ni te naravne selekcije in potlej je problem, da tudi hčerinska rastlina od te materinske rastline ni to recimo odporna pred razno raznimi bolezni pa škodljivci, ki jih imamo. Tako da tle je neka taka, tle moramo pač spet mehanjati korak nazaj. Zdaj pol že gotov tle, tudi imate te tardeče. Zdaj, če se vam jih ne ljubi pobirati, so ena taka enostavna rešitev te indijske tekačice, race. Je pa res, jaz sem jih tudi v Viliču imel, je pa res, da morate imeti eno hiško za nje, da jih čez noč zapirate, če ne vam jih lisica odnese takoj, to prvo noč. In da če jim zmanjka polžev, oziroma če jim zmanjka hrane, se spravijo tudi na vašo zelenavo. Tako da morate imeti potlej ali za njih dosti hrane, ali dosti veliko površino, da račke lahko. Pa par je treba imeti, ker so recimo zelo navezene druga na drugo. Tako da so pa ene take lušne popestritev, lahko tudi za otroke. Tako da so ena taka, pri nas so pa kar atrakcija, moram reči, in ljudje so se jih kar navadili in je bila tako, recimo zelo ena taka zanimiva popestritev nota. So pa zelo, zelo nevredno požrešne te živali. Na dan pa je, da pojedo tudi do 4 kile polžev. Pa veste, koliko je 4 kile polžev na brd. Tako da je pa res, da če jim pa zmanjka hrana, ker mi smo imeli tam in gosta, in vodo,
in travnike, tako da so se posod sprehajale. V pa ob tem mestu povem eno tako zanimivo anekdoto, ko sem se takrat zavedel, kaj je recimo Shakespeare mislil. Ko sem jaz sem poleg tega, da smo imeli račke tam, sem občasno pa že tudi pobiral, pa kaj enkrat nekak ste dolgo, to vi veste, tisti, ki se s pridelavo ukvarjate, tako tudi malo bolj poglobljeno, tudi škodljivca zelo težko ubijete. Jaz čeprav je pol šmarske požre, jaz ne morem polžov pa potle utapljati v vodi ali pa jih soliti, tako kakor marsikdo na vrtu počne. Jaz jih naberem pa jih spustim pač v gost. V gozdu se pa že naredi naravna selekcija, veste, v gozdu so kače, v gozdu so ježi, so marsikeli, pa se naredi naravna selekcija. Ko sem te polže rdeče lazare pobiral, je prišla v njim ena študentka iz Tokija in vidi tega polža in ga slika iz vseh profilov, kako je to ena lepa žvalca, kako to lepo zgleda. Takrat sem se spomnil, kaj je Shakespeare mislil, ki je rekel, da vam da ena stvar, ni sama poseb slaba ali pa dobra, tako jo naredi še naša sodba. In kar je za nas ena huda nadloga, je za eno turistko iz betonske džungle eno lepo bitje, tako da res pač vse ni taka huda stvar, kot pa nekateri delajo z dramo iz tega. Jih pobereš po sončnem zahodu ali pa pred sončnim vzhodom vsake tog časa, med te, kateri naši polžki s hišco in ti niso tako škodljivi. Se, če imate vi dost posajen. Ali pa solate. Solate je zelo hitro preveč na vrtovi. A je tako. Posadite jo solato za vabo, pa vam bojo pač solato jedali, pa vam bojo druge stvari, kakšne buče pa take stvari pustili premerno. Tako da. Evo, to je naprimer, toliko sem vam prej razlagal, pomankanje železa, to je velikrat pri hortenzijah. Pri acidofilnih rastlinah, to so tiste rastline, ki rabijo nižji pH, ki ljubijo kislo zemljo, tam samo dodate malo šote, dostkrat železa v obliki kelatov sploh ni potrebno dodajati, ampak je treba samo malo zakisati pH, ali pa kakšne te železne opilke, veste, od stružence, ali pa žeble, to tudi pomaga. Tako da, predvsem je pa treba, če je previsok pH, pH zakisati in potem tih težav večinoma ni. To poznate, to je primanjkljaj katerega elementa? Kalcija. Bravo, kalcija. To je, če je takole na paradižnikih, če je pri takole mladih paradižnikih, da se vam to pojavi, to je zelo hudo, akutno pomankanje in v taki stopni vam pomaga recimo samo še foliarno škropljeno s kalcijem. Foliarno pa pomeni, da greste v zadrugo, kupite listno kalcijevo gnojilo, in poškropite rastlino zgodaj zjutraj ali pa jo zalijete s tem, ampak po rastlini, zato ker se kalcij sprejema tudi preko listov. Ker problem kalcija je dostopnost kalcija v tleh in recimo je potem lahko ta problem, da je kalcija včasih dosto v tleh, eni pol stresajo jajčne lupine zdrobljene, samo jajčne lupine se morajo najprej skompostirati, pa v tako obliko pretvor, da jih rastlina lahko črpa. Tako da morate vi jajčne lupine najprej na kompostu in let skompostirati, potem pa vi dejansko lahko to uporabite oziroma rastlina, ki je vtila. Tako da v taki akutni fazi kalcijevo listno gnojilo preventivno, za naprej pa jajčne lupine pa uporaba komposta. Kompost je najboljša nekako hrana. Če imate takole pri jablanah, pri jabolkih, takole na plodu, a viste, to je grenka pegavost, ki imate pod kožo take gobaste, rjavkaste podkudbe, od česa to pride, ne samo pomankaje kalcija, ampak lahko tudi presežek dušika. Ja, res, boste videli, vam bom eno tabelo pokazal, kalci, elementi so si v nekem razmerju, oziroma eni spodbujajo druga, oziroma, če je enega preveč, to se imenuje pač antagonizem, je lahko tudi zaradi tega druzga premal. Čeprav ga je dost vzemel, tako da je to zelo pomembno, da kar boste videli, a veste, kje se to največkrat pojavlja? Na debelejših plodovih, a je tako?
Taki plodovi, ki so ponavadi tudi zrasli na drevesih, ki so bili manj obložena, pa bolj bujno rasla. No? Tako da so bolj k temu nagljeni triploidne sorte, kot so. Triploidne so pomeni, da so imajo trojno število kromosomov in da imajo večje liste, večje plodove, bujnejše rasle. To so kosmač, krivopecar, jonagold, mucu, bobovc. To poznate, imajo ogromne, večje plodove. No? Tako da tisti so bolj k tem podvrženi. A drugač, rešitev za to je pa tudi nekako apnenje, ne, da vi jesen poapnite sadovnak ali vrt, ampak ne preveč naenkrat, da ne porušite. Preveč pihajo tleh, kar za mikroorganizme ni dobro, da je preveč naenkrat. Tako da jesen, pred jesenskim dežjem ali pa tudi zelo spomlad, poapnite, vržite toliko kalcijevega karbonata oziroma apna, da je tleh malo belo, a ne? Ne da je nadebel, ampak da je malo belo, kot na primer krofe pocukrate, pa to potle izleti lahko prijete na optimalno pihanje, tudi zaroženost s kalcijem. A vidite, tole tukaj imate recimo, če je preveč dušika, je lahko primanjkljaj kalija, primanjkljaj kalcija. Če je preveč kalija, je primanjkljaj lahko dušika, kalcija, magnezija. Tako da te stvari so zelo v sinergiji med sabo, zato je najboljša, nekak najboljša razmerje teh elementov, ker a vidite, to je pomankanje magnezija, na primer. Tam gore, vidite, na listih pa lahko že tudi pomankanje kalija, ta desna spodna strana je kivi, na primer, kivi ima tudi dosti to. In če hočete naravno pripravek, ki tukaj recimo pomaga, je lahko gabes. Gabes poznate, raste po travnikih, je čudovito kalijevo gnojilo, ki ga lahko namočite, kakor koprive, a ne? Pa zalijete rastlino z gabezom, ker kalij, na primer, kalij isto, zalijte kar po rastlini, da bo hitrejš pač dostopen. No? Koprive so predvsem za dušik, gabes je pa predvsem za kalij. No? Tako da to si lahko pomagate, če imate takole težave. Lejte, tukaj vam bom jaz pokazal. Koliko časa pa namakaš te koprive? Zdaj tako je, ponavadi je ene par, mislim, tako je, odvisen od temperature, a ne pa kje imate to, ampak ker nekako se začne stvar peniti, itak morate to pa razrečati, a ne? To morate pa razrečati, ponavadi je dobro ena pod 10 rečati, ker če je premočno, da ne boste kakšnih ožigov dobili, a ne, sploh koprive, tako da jaz ponavadi tako, da se začne peniti, itak začne tudi neprijeten von dobivati, to začne razpadati, pa razrečite, pa boš mo, tlej pa pač boš mo večkrat zelitno, ampak zgodaj zjutraj, da se pa lista masa takoj suši. Lejte, tlej vam bom pokazal čisto v praksi, ker do teh stvari, ki vam jih zdaj nekako kažem, sem v praksi prišel, kako sem na primer določene paradižnike, ta paradižnik na sliki je bil pognajen z kurjim gnojem, ker je bila tam zemlja recimo bolj slaba, kurji gnoj, veste, da je takoj, tako je, takoj da dušik. Meni stara mama zmeri učila, če kaj slabo raste, zali s kurjim gnojem, pa res, to dela noro hiter. Ampak je pa potem problem, ker imate lahko z drugimi elementi, lejte, jaz sem potem imel z magnezijem probleme, ker v kurjem gnoju je veliko dušika in veliko kalcija. In potem sem z magnezijem probleme, postavljeno nadaljevanje, tam sem pa kompost uporabil, pa nobenih problemov. Tako da kompost je res najboljša hrana, ki jo imate lahko za rastlino, pa kompost je zelo pomemben, da ga pravilno pripravite. Kompost, če ga imate na soncu, ga morate občasno zaliti. Zato, ker samo vlaga je ob temperaturi pomembna za razkroj, za delovanje organizmov. Tako da, če ga imate na soncu, ga zalijte. Če ga imate v pol senci, ga ponavadi zalivati ni treba. Pa na kompost grejo samo sveži odpadki, ne kuhani odpadki. Kuhani grejo pod biotero ali pa pod pomije, na kompost grejo pa sveži. Ker če hočete recimo dober kompost, brez vonja, brez nekih neprijetnih vonjav, potlej je to osnova, a ne? Ker jaz sem imel na primer v Gardeniču 7-8 kompostnikov, pa ljudje so par metrov, toliko da ne, ali pa 10 metrov stran, bivali, spali, bili na terasi, pa noben se ni nič pretožil, ker smo imeli res, tudi kuharje sem dejansko podučil v tem, kaj gre na kompost, kaj gre pa drugam. Samo sveži ostanki, sveža listna masa, ne kuhana, a ne? Ja, kakor sem že rekel, to je organska masa, je hrana za deževnike, tako da bogat kompost mora imeti tudi veliko življenja v sebi. In če ga na prav način delate, teh problemov ni.
In jaz sem večkrat, jaz ta prvi let kompost, dajte, če ga imam na soncu, tkolik sem ga imel tele dva naprimer na soncu, sem posadil prvi let gor kakšne buče, ali muštatne buče, ali hokaido buče, ali maslenke, ali patisonke, kjer je kol imate radi. In potlej občasno seveda zalijete s tem kompost, hitreje razpada, naslednje let pa ta kompost lahko uporabite za čebulnice, za korenovke, za solatnice, tiste recimo, ki imajo rade mehen. So mehen manj zahtevne pohranili in imate prijetno, pač skoristimo. Evo, kako sem že rekel, v kompostu morajo biti ostanki delcev tudi, deževniki morajo biti noter. To je znak, da je recimo kompost res živ in da je tudi hranil. To so nekako priporočila, koliko komposta, kjera rastlina rabi. O tem tudi Miša Pušenek piše. Je pa res, da v splošnem je tako, plodovke pa kapusnice, veste, da rabijo daleč največ hranil, največ komposta oziroma največ dušika. Tam buče, na primer, veste, da lahko praktično na gnoju rastejo, pa zelo dobro uspevajo. Kakšne stročence, a ne, sploh ne rabijo, ker ga vežejo iz tal. Medtem, ko ostale vrtnine so pa neko mes. To so litri komposta, ampak seveda ne boste šli po litrih mer. Je pa tako, da prednost komposta je, da če ga vi date preveč, ni težav, ni škodljiv. Če pa gnojila, ki ga eni dajo kar poveč pesti, vržete preveč, boste imeli pa nekako težav. Prebujno rast, več bolezni, več škodljivcev, več težav. Tako da, zato je kompost taka varna stran. Če ima kdo doma ribez, če ste kdaj pregnojili ribez, svežim ognojem, ste hitro dobili šigo. In pa samo poganki takole, primer skravžujejo, če to s kompostom gledate, tih težav ni. Tako da, evo in zdaj pač malo še slik pridelkov, če imate nekak, levo poznate, kaj je to? Levo zgor, šmarna hrušica, poznate to? Amelanchier lamarcki, zelo dobra stvar, šmarna hrušica je vrsta jagodičevja, ki zori sredi junija, ki si jo posadite svoj vrt, če imate radi, so take sladke, modro-vijolične jagode gor, lepa rastlina, ki je in okrasna, spomlad, zelo lepo bel cveti. Junija imate te borovnice gor, ki so sladke, božjega okusa, veliko božjega okusa Katalonija, ki jo lahko jeste sam bolj predelano, ker je drugač trka, ta šmara hrušica je pa super. Jesen se vam pa še listi rdečo barva, tako da je tudi zelo dekorativna. Lahko je šmarna hrušica. Šmarna hrušica, spomnite se na Šmarno goro pa na hrušico, tam so zastoji v naših koncah. Amelanchier lamarcki je pa recimo latinski ime. Zdaj imate tudi že debeloplodne sorte, smoki, ki so še debelejši plodovi. Ni jo težko zdaj dobiti v vrtnarija. Lahko jo gojite v obliki grma ali pa v obliki drevesa. Če jo v globi posadite, je v obliki grma, to je isto kot figa. Figo lahko gojite v obliki grma ali pa lesko, ali pa v obliki drevesa. Odvisno, kako jo posadite, kako globok, ali gre v poganki in stavljajo. Evo, to so še te jagode Irma, res, to so recimo po mojih izkušnjah, poleg Albiona pa najboljši jagode, ker so debele in okusne v enem, ker ponavadi je tako, če jagoda debela, je slabega okusa. Evo, jaz sem jih imel kar takole, če imate doma visoke grede. Idealno, na rob grede jo posadite, pa dol padajo, pa nimate ne umazanih plodov, ne plesni tok, pa už ne pridejo tok zraven. Tako da je to ena super stvar, da jo lahko na rob grede posadite v mesto, kakšne čebulnice, pa tako naprej. Ampak, kot sem rekel, presajati jagode. Tudi s timijanem grejo dobro skup, kaj gardino tako blazino, vidite, levo spodaj, to je citronski timijan, češnje, ribez, to je čim več treba. Evo, to je recimo paradižnik. Jaz sem gojil veliko sort paradižnika, to je ena taka sorta fantazija. A je že kdo gojil fantazijo? Fantazija se napiše, fantazija je tak tip paradižnika, kot je naprimer lušt, da je nekoliko trši za solato, da narezati ni to mesna tip paradižnika, kot je volovsk srce. In recimo ta paradižnik je nekoliko bolj toleranten na plesen, in ga imate lahko na prostem kamot do kakšne sred konca septembra, brez težav. Pod streho pa lahko tudi do prvih urok slan. Zato, ker je bolj toleranten, plesen, pa zelo, zelo roden je.
ko ste videli zelo delevanju slike, da morate verjeti, koliko je to recimo rozen paradižnik. Tole poznate, to je volovsko srce. Volovsko srce je za moj okus še vse najbolj, je najbolj okusnih sort paradižnikov, tudi se stransko porabi. To je eno paradižnik, ameriško čudo. Poznate, ena stara sorta paradižnika. Jaz sem tam imel eno zelo dobro sodelovanje s sosedo. Jaz sem samo pobral paradižnike, ona je pač spravila seme, posijala in smo imeli potem svoje sadike, ker je res ena super stvar. Ne? Je pa tako, fantazija je hibridna sorta. Tako da, če naslednje leto vzamete od njega seme, boste imeli nekoliko nižji pridelek, kot pa, a ne, pri volovskom srcu izkus isto, zato ki ni hibridna sorta, a ne, ali pa pri temole, tam je pa pač nekoliko slabši pridelek. Hibridna pomeni, da morajo vsak let požlahniti, da dobijo idealno kombinacijo. Ne. Evo, naprimer, lejte, tole je, če vidite tle, to je en paradižnik. To je en vrh, en je bil kepelan, en je bil kepelan. In da vidite, ta paradižnik levo je bil gnojen s kompostom, ta pa s kurjim gnojem. Pa vidite razliko, tle ni nobenega primankljaja, nobenih primankljaj hranil, tamle pa so. A ne, to je to, ko sem prej razlagal. Kar se tiče paradižnika, ne vem, zakaj je taka praksa, da ljudje, ki enkrat začne paradižnik zoret, od spodaj porežejo vse liste. Do ene višine, ali pa celo eni čist do vrha. Če so listi zdravi, puste liste gor. Zakaj? Vsak list dela dodatno fotosintezo, dobiva dodatno hrano, dobiva dodatne sladkorje. In, a veste, kaj vam določa vsebno sladkorjo po okusnost paradižnika? V prvi zvrsti... Sem slišala, da ne treba tiste zalistnike kupiti. Zalistnike ja, ampak zalistnike ja, a ne, ker drugače imate pregosto. Ampak ne pa, da vi pol enkrat tudi te, eni pol to porežejo, začne paradižnik zored, porežejo tudi te, a ne, liste, a ne, stran. Ker je pa brez veze, ker vsak list dela za plod. In a veste, zakaj tudi, naprimer, zakaj so gozdne jagode slajše od debilejših? Ali pa zakaj je recimo paradižnik, ta droben paradižnik, v splošnem bolj sladek, kot je debel? Zaradi razmerja listne mase plodovi. A veste, pri veste, da pri teh češnjih paradižnikah imate ogromno listne mase, plodovi so pa mehni. Isto pri gozdni jagodi. A ne? Tako da pusti listno maso, več, ki jo je, bolj sladki bojo vaši plodovi. Evo, to je na primer, to je tudi sam en paradižnik. Tudi tole je samo en paradižnik. Tle je en zavisnik, ki je bil belen tam, en tam. Sam je pa tako, če ta način vzgoje delate, morate potem res uporabljati ogromne količine komposta, zato da ima rastlina dosti hrane. A ne? Paradižnik morate dati tudi delač na razen, vsaj 70 cm. Ljudje paradižnik dajo preveč skupaj, pa ga pa tudi zaradi tega hitr plesa napadne. Če ga nimate pokrit, ga je pa osnova, da ga date na sonce, skozi sonce. Zjutraj ga mora obsjeti sonce, pa zahoden sonce ga mora ti prezidati. A vidite, kako je bil recimo paradižnik? Gledajte, kako je zdrav. Čist poln zdrav, pa samo kompost je bil recimo uporabljen. Tako da, res, če damo mi rastlini dobro pridelan kompost, nam morate verjeti, koliko zdrave so to rastline. To je še ena taka stvar, če imate primankljaj opraševalcev pri sebi, čebela ali pa čmrlov. To je roza rogoza, japonski šipek, ki ga imate lahko v roza barvi ali pa v beli barvi, zelo, zelo lepo diši in zelo privabi opraševalce. Lejte, tudi po 6 do 7 čebel se noter drena, tako da, če imate primankljaj kakšnih opraševalcev, dajte naslediti tole, lepo raste, lepo cveti, pa tudi tune šipke so debelejši pol, lahko pojeste. So za jest, imajo veliko vitamina C. Edino, kar je budicema, pa razmnožuje se s temi kukrmaline, a veste, od spodaj. Tako da ne morate na en tak mes dati, da vam ne bojo pa to, da vam ne bo, mislim, ali pa morate v stran trgati, ne? Če ne, se vam bo razširil na marskem. To bo znate. To ni sladek krompir, niti ni topinambur, ampak je jakon. Ste že slišali za jakon. Jakon, jaz sem to ene 5 let nazaj, sem o tem tudi napisal par člankov.
Jaz sem ga takrat dobil v Avstriji, na Invernariji, ki je bilo to še zelo v povojih v Sloveniji. In je zanimiva rastlina z tega vidika, ni, je sorodnik sončance, a vidite, po cvetu. In zraste, lejte, naredi ogromen zelen listne mase, lejte, koliko. In potem imate to tudi zelo dobro, to za na kompost. Drugač pa jesen ga pred vrzaljo ga poberete, a vidite, ga date v klet, okolo pa nekako dalje, naprimer, skladiščite. In potem on, ti gomolji se dejansko kopičijo fruktooligosaharidi, ki so sladki po okusu in je to eno tak zelo sladek, zdrav prigrizek, ki ga lahko uporabite. To lahko pol narežete, posušite, v sušilcu imate kakor neke vrste suh. Sladek prigrizek, suh sadje, lahko svež ga jeste, sam ga je fajn lupiti, ker ima nekaj tak priokus. Je pa dober zato, ker nima kalorij, glikemičen indeks je nič, tako da ga lahko kamo tudi sladkorni bolniki uživajo. Ne bi celo znižval slab kolesterol, ki so nekaj raziskovali, pa ne bi tudi nasplošno koristno deloval na organizem. Tako da malo si preberte, no. Dobite sadiko v vrtnariji, nekje ali kakšni zadrugi, je pa tako. Ni kukar topina bur, če ga pred mrazom ne poberete, ste ga zgubili. Razumete? Morate ga pač skladiščati v kleti in ga potem spomlad posaditi marca in ga dati ven. Recimo takrat, ko je maja, nevarnost po zemljim. Ker topina bur vam prezim, pa se vam še celo se ga ne morate znebiti. Tole, če ga pozabite, ki je zmrzal, boste brez. Lahko ga pa seveda tudi dati v svojem polju. Ja, pa se lahko pol tako, ta bomol se lahko drugo leto... Tako, tako. Bo pol po koncu predavanja malo več o tem razložil, zato da nam ne bo časa zmanjka. Tukaj, lejte, kokaido, če imate kakšne ograje, kakšne plote, lejte, kako kokaido lepo pleza sama po njej. Lahko dodatno. Jaz sem najprej, ta prva leta sem dal kokaidke, pol sem pa rubide dal gor. Ploti. Rubide so idealno za ozelenjeno, mislim, ploti so idealni za rubide, rubide rabijo polo, date zraven, rubide imate ozelenjeno ograje. Prijetno skoristno. Jaz sem še zelo sosedom, na sosedovo stran, smo ograje postavili 40 metrov in smo pa na njihovo stran, ker mi smo imeli parkirišče, smo nasadili rubide in smo imeli dvojno korist. Na njihovo stran so oni ubirali, vsi veseli na naš, pa naši gosti oziroma mi. Tako da recimo en tak rastline lahko tudi zelo združujejo. Evo, to so naprimer tudi pesa. Te čebule, ki jih vidite na sliki, tudi korenovke rabijo zračno, humozno zemljo. Za humozno pomeni dosti organske mase, pa rabijo vodo, če hočete recimo, da bojo res naredile veliko lumen. To je sadika, to je pesa bikores, bikor, poznate, ki je bila sejana na dan za korenino. Vmes, ampak sejana tako, seme na seme na seme. Ne tako, ki jo posejejo, pa je potem vse pregusto, pa jo pozarjo pri pult. In potem smo jo samo občasno sem jo zalil in gledajte, kakje lepe pese so ratale. Brez česar pol. Čebula, sicer to je ena sorta exhibition, poznate? Ena taka čebula, ki naredi, gledajte, ena čebula ima po eno kilo. Recimo, zanimiva je kot mlada čebula, ker zelo hitro raste in da imate vi hitro mlada čebulo, ker za skladiščenje jo pa nisem sprobal. Jaz sem jo nasadil ta namen, da je kuhar rabil manj čebulo časa zrezati, če smo imeli kakšne golža, pa ima lončance, tako da. Je pa kot zanimivo, da jo lahko posadite doma, pa jo imate kot hitro mlado čebulo, ker to neverjetno hitro raste, je pa zelo, zelo dobrega okusa, pa tudi občutljiva ni. Kaki? No, prvo se gotov kapi stalanca, pri nas na Gorenjskem je prisoten šele kakšnih 25 let in sem zelo vesel, lejte, ena gospa je že 25 let nazaj recimo nasadila kapi, pa so takrat vsi govorili, to bomo na Gorenjskem vse pomrzalo, pa je lan, ki je bila slaba leti na kapi, je recimo predelala to pri kapija in tle vam zelo tale rek prav pride, a ne v življenju je večkrat treba, veste, da tisti geniji ali pa tisti znanstveniki, ki so marske pogruntali, so videli to, kar vidijo drugi zraven, so pa po svoje razmišljali ali pa so probali nekaj novega. Tako da to vam zmeraj polaga na srce, dejte tudi kakšno novo stvar probati, pa čeprav se vam mogoče sosedje, pa prijatelji smo, ta način je lahko ena dobra popotnica za naprej, da marske novega odkrijete, a nekaj marski izum oziroma izboljšava je pošla na ta način. Zdaj še nekaj urezi,
Res je ena taka stvar, kjer ljudje delajo največje pomnilje oziroma največje, kako bi šel rekel, ne vem sploh izraz, kako ne uporabim, in pol na konc doma na vrtovah na mesadja predelujejo butare oziroma les, en kupen ga dela, imajo slabe volje, tako da jaz sem šel v ta namen tudi na komunalo, da nekako na javnih površinah damo zgled, kako vse z drevesi dela, ali so to sadne rastline, ali so to okrasne rastline, ali so to stoletna drevesa, ali so to mlada drevesa, ker drevesa niso sam drevesa, niso sam za kisik. A veste, takole naprimer, lejte, tu naša slika pljuč desno in če pogledamo eno krošno lipe, je sta si zelo, zelo podobna. Tako da, tole, ker take slike vidite ali na javnih površinah, mene pa ne zaboli srce, ker to je uničevanje dreves, ne pa njega dreves. In nažalost drevo ne more sporočiti, kaj si misel s tem posegom, ki ga je on naredil. In to je recimo tak način, še bolj žalostno pa je, ka potem tudi mnogi izvajalci oziroma naročniki izberejo tega izvajalca, ki jim to naredi na domačih vrtovih. Pa pa pridem čez par let jaz, pa dobim sliko desno, tam ne gor. Polnenih enoletnih pogankov, en kupen ga dela, on, ki je pa pred mano tole naredil, je bil pa seveda hiter fertik, pa še dobro je zaslužil. In tle ste vi kot naročniki, če sami ne obrezujete tisti, ki boste izbrali kakšen način nege, boste zbrali, vidite, tole takih slik imate po javnih površinah, en kup, desno, lejte, ena jablana, vidite, ki jo je eden z motor po nadoločeni višini, je rekel, da je previsoka, in kaj se zgodi? Ja, v parih letih drevo pride nazaj na tisto višino, ker če ima drevo, koliko sem rekel, genetsko zasnovo, koreninski sistem velik, pa vi porežete nadzemen del, to bo drevo slejka prej nazaj prišel do tistega. Tako da ste si samo del nakopali, pa še nekaj let ste brez javno. Tako da, en tak osnovno pravil je, lejte, da pri drevesu, če ga visokodemega pomladite, ne smete porezati več kot tretino. Še boljše je več kot 15 do 20%. Ena tretina je pri starikavih drevesih. A vidite, in ta drevo je pomlajen. A vidite, koliko je razlika. Drevo zgleda že na prvi pogled 20-30 let mlajši. In kar je najpomembnejše, vidite, drevo je ohranil obliko, a vidite, drevo je dejansko samo razrečen, bolj zračen, mlade veje so ostale, z najlepšim rodom v lesem že isto leto, so lepši plodovi gor, pomladili smo ga, razbremenili smo ga, da smo preprečili tudi, da bi ga lahko snegolom, žledolom ali pa preveč predelka polomili. In to je ta pravi način in drevo se zahvali z desetletji zdravih jabolk, plodov, tako da, še ena stvar, lejte, ljudje, ki vam porežijo takole, da vam skrajšajo vse, kje so najlepši plodovi? Na koncah veje. Zakaj? Zato, ki je tam najmlajši roden les. In nekdo, ki vam vse veje skrajša, vam obreže najlepša jabka dole. Ali pa najlepše češnje, ali pa najlepše hruške. Tako da, to resno, vse izvajalci večkrat sploh ne vejo teh stvari, zato me malo žalosti, da jaz pač tisto stvar, ki se je o tem izvajalce najprej pozanimam. Evo, to je ena hruška, cepena na moškico. 90 let stara, lejte to. Pomlajena, 200 kil lepih hruško. Tudi na takom drevesu. Kako lepo drevo vrne, recimo že isto leto, ali pa naslednje leto. Carjevič, poznate? Super sorta, ena najboljših, za peč, siguran. Enega iz motorko, pa sem ga pa čez 3-4 leta jaz nazaj, tako da sem pustil poganke, razrečil in lejte, naslednje let, koliko lepih carjevičev, koliko so lepi brez uporabe česar kol, kakršni kol škropil, a ne, kako recimo drevo na ta prav način odreagira. In lejte, ki pravijo pri drevesih sadnih, vse, kar je po konc ven, ki se veja, obraste z rodem v lesem, a vidite, kako se povesi pod težo plodov dol. In te gor so najlepši plodovi, zato ker je to najmlajši roden les. Ta prvi let poganjk raste, ta drug let se obraste z rodem v lesem, z brstiči, ta tretji let imate pa taka lepa jabka gor. Ljudje pa to režejo stran. In nasleden let dobijo spet enoletne divjake. Pa spet porežejo stran. Pa drevo jim javlja, da jim imam pust.
Tih, pa kar režem. Evo, to so recimo slike iz tega drevesa, koliko so lepi plodovi. In evo še ena slika, kaj lahko človek z malo volje, to sva s sodelavcem oziroma s kolegom Janezom Gačnikom, ki sva imela ta visokodebelen sadovnak, ki smo se lotili pomlajevati pri kmetih, ki je bil zelo lep evropski projekt. A vidite, drevo, ki bi ga večina požagala, stoletna jagoda praktičen, od spodaj sva ga obrezali in gledajte naslednji let, kako je drevo recimo lepo odreagiral. Nobenih divjakov v luft, drevo ohrani ravnovesje, iz tistih manjkajočih požene kakšne nove mlade veje in tam imate poje najlepše plodove. Tako da ravnovesje drevesa, ohranjene ravnovesje drevesa je ključen cilj pri rezi, ki ga pač imamo. In zato res rastline neko živo bitje in tukaj treba tudi nek odnos, nek občutek. In zato sem se jaz toplotil iz občinskih javnih dreves, kjer smo super ekipa, odstranujemo in belo omelo, odstranujemo pršlan, delamo njegov dreves. Tudi tukaj sem videl, da imate ogromne bele omele, se bo slejka prej potrebno lotiti, če ne se razširja tudi na sadno drevje. In ja, to je najlažji pa najdražji na dolgi rok. Ne morate nekaj rase 100 let ali pa 50 let, pa en pride pa v parah urah naredi temu konc. In osnova je, da še kam imamo mi stara drevesa, da že takrat razmišljamo o novih drevesih. In tle, recimo en od premikov, ki smo ga mi na Bled naredili, je, da smo začeli saditi, ko imamo še stara drevesa, stare 100-letne bukve, ko sadimo zraven nove mlade bukve. In kad tiste preminajo, imate vi pod mlade za naprej. In veliko primarkljaj na Bledu je bil raven iz tega vidika, kar desetletja skornički so sadili, samo žaga. Požagati je najlažje. In lejte, to je pa ena slika, ki sem res ponosen, to je japonski jabolk, ki je bil obsojen na propad. Star je več 40 pa 50 let, siguren, ker je takole recimo debel, in ki me je en vaščan z Bleda opozoril, Peter Mukotič, takrat, da bojo ta drevo, da bojo tam dela gradbena dela, sva rekla, a ga za foro presadila. In tle je recimo dokaz, kaj lahko z eno ta pravno pristopom pa z volom recimo narediš. Ta drevo so odkopala, 3x3 metre, to je za pol tega levodra, mu porezala pač korenine ta glavne, ga s hijepom smo ga dvigali, čez cel Bled smo ga pelali in smo mu v parku dali prostor in spomladi je takole lepo v zelenu, jesen se je pa takole rdečo barvo. Koliko se recimo da narediti zvolo in, a veste, danes je problem, da skozi desetletja smo zelo napredovali v tehnologiji, v razvoju. Znamo marsikaj pozdraviti, znamo marsikaj narediti, ampak v odnosu, kot družba, smo pa večkrat nazadvali. In tukaj mislim, da je zdaj ta glavni izziv, ki nas čaka. Veste, da v življenju lahko premaknemo ogromno stvari, če imamo le voljo za to, ampak volje se pa ne da naučiti. Voljo ali imaš, ali nimaš. Odnos ali imaš, ali ga nimaš. Odnos se privzgoji, ne nauči, zato tukaj bo pač treba z mladimi predvsem delati. Jaz veliko delam z mladimi, ravno s tem namenom, ker jaz sem mu to srečo, da sem nekljutil lahko gor rasel. In mi presajamo tudi recimo drevesa, ki so za stran, a vidite, to smo eno jelko, eni na vrtu so se odločili, jelka je za stran, mi bomo tam bezen naredili, smo jo pa mi vzeli, lepo smo jo odkopali, vedite, kako lepo s koreninom, pa smo jo dali v park. Tako da, tukaj treba res zavedanje imeti zemlja, pol metra zemlje nastaja 10.000 let. Nažalost je tako, da mi živimo samo 100 let in nimamo, če živimo tam do 100 let in mi nimamo te zavednosti, kaj ima bila narava 10.000 let ustvarjati, mi pa v parah urah za brez veze uničimo. Ker veste, da marsikere zgradbe, marsikere te stvari bi se dal zgraditi drugje na slabših zemlji, ne pa na kmetijskih zemljiščih se tudi takih. In to mene v Sloveniji žalosti. In na koncu se ljudje bentijo, da imamo največ trgovskih centrov, ampak vsi tja hodijo. Vsi. Pritožujejo se, ampak ne vejo, da niso zato krivi tisti, ki so na občini, ki prodajo zemljo, ali pa tisti, ki vodijo državo, ampak so krivi tisti, ki v te trgovske centre hodijo. Če ljudje ne bi tja prinašali sredstvo, trgovci ne bi teh sredstv vlagali v nove centre. Ampak ljudje so vrata preveč kamot in se jim je težko že 20 km nekaj zapelati, in spodbujajo dejansko to pri nas.
tam okolici nordih centrov in šele ko bojo ljudje to zavest v glavi priklopili, da mi ne rabimo tog centrov, pa da spustitev lahko tudi drugje poiščemo, gremo v naravo in tako bo tega manj in tudi manj. Ajde, se živila še mogoče niso tog problem, kot pa kakšna druga stvar, ampak in to je zmeraj pravno, ne. Dejansko naš odnos do narave, do planeta samega je zrcalo naše prihodnosti, kakšna bo. To se zdajle narava nam že vrača, nam sporoča stvari na različnih področjih in kako, če bomo znali poskrbeti za hrano, za vodo, pa za zrak, bo pa to nekako bomo obstali. Zato sem jaz tudi, kot sem že rekel, s partnerko ta sadovnak zastavil, kjer imam še, lejte, stoletne hruške, vidite, tamle. Pa zdajle se zasadila že s samimi mladimi drevesi, z različnimi sadnimi vrstami, z različnimi sortami, z namenom, da dejansko ugotoviva, kaj se da pa res na vrtovih predelovati brez uporabe česarkoli, ker v Sloveniji bo potrebno predvsem več zemljišč, dobrih zemljišč, zasaditi. A ne, če bomo hoteli tudi brez kemije predelovati, ker a ne, na manjši površini ti s kemijo lahko veliko predelaš. Z ekološko oziroma s sonaravno predelavo pa teže, zato je treba več zemljišč za to namen. In tako da dajte, če imate zemljo, čim več sadite, čim več navdušujte mlade, če pa nimate zemlje, pa čim več pri kmetah kupujte, ker to je najboljša spodbuda kmetu za naprej. A veste, to je nobena subvencija, nič toliko ne pomaga, kot če ljudje hodijo kupiti k njemu, pa mu namenijo. In skozi to se razvija, skozi pridelavo, lastno pridelavo. Jaz sem ta poseben odnos do zemlje, do hrane, dobil s tem, ker sem rasel s tem gor in s tem, ker sem to predeloval. S tem razvijete, vsi tisti, vi veste, koliko znate, recimo, ko predelujete sami, koliko znate to cent. Ta mladi tega ne znajo cent, ker vse enostavno dobijo. Zato jaz zmeri pravim, da bi mogli, otroci bi mogli, jaz večkrat kakšno tako enostavno primerjavo, da otrok bi mogel pšenico posjeti, jo okopavati plet, bi jo mogel požeti, bi jo mogel zmleti, bi mogel kruh zamest, bi mogel kruh speči, pa bi dobil en odnos do tega, koliko je recimo to, koliko je ena žemlja, koliko je ena stvari treba do tja. Da ni to samo, da greš v trgovino, pa jo kupiš. Tako da ne bo treba res na tam mladi delati in zato sem jaz zelo vesel. Jaz in z vrtci in s šolami delam, ker tam je nekako naša bodočnost in mi smo zdaj ta mlada generacija, ko bomo mogli te stvari zraven obrniti na vzgori. Najpomembnejš pa je, mislim, zelo pomembno pa je, da se zraven tudi zabavamo, da nam je vrt ena sprostitev, ena, a ne tisti, ki imate stresne službe, vsi veste, koliko vam pomeni, da greste lahko potlej na vrt, da glavo odklopite, ker rastline sprejemajo vse. Če imate vi težak dan, če imate vi ni jegov, ni obsod, ni nekih odzivov, tako da zato jaz to krat delam recimo v naravi, ker je to en res tak lep zgled nam lahko, ko se zaradi malenkosti pripiramo ali pa še kaj hujšega, tako da evo, jaz se vam zelo lepo zahvaljujem, te pela za vso za povabil in evo, to je za enkrat to, ja, na konc pa res narava je preživeti čas v naravi, ali sam, ali v družbi, je neka najboljša naložba za vas. Na konc boste bolj zdravi, bolj boste srečni, bolj boste zadovoljni. Jaz imam to srečo v življenju, da praktičen cel svoj poklic, svoje poslanstvo upravljam v naravi in recimo tisti, ki pa nimate mogoče tega, pa dejte si saj vzeti čas za njo, ker na koncu vam bo to zelo, zelo dobra stvar.